Hitro uđenci, tukaj bomo naredili kolonico. Aha, to so pa že sestri. In še kakšen je bil namen in potek vaje? V mesecu oktobru je mesec požarne varnosti. V prejšnjem tednu smo pa se ukvarjali s tednom otroka in v ta namen se nam je zdelo smiselno, da povabimo v gosti tudi gasilce. Bili so zelo prijazni in smo se dogovorili kar za evakuacijsko vajo. Te vaje so izrednega pomena, vsako leto pridejo na šolo novi učenci, prvošolci. Oni nimajo veliko izkušenj s temi vajami, zato je prav, da se vsake toliko časa te vaje obnavljajo, tako da vsi doživijo, kaj pomeni se reševati iz stavbe v primeru, da bi bilo to resnično potrebno. In kakšen je bil scenarij vaje? Z gasilci smo se dogovorili, da bo zagorelo v kuhinji. Gospa kuharica ve, da ima v takšnem primeru dolžnost, da obvesti vse učiteljice o dogodku, kar je tudi storila. Učiteljice potem vsaka svoje učence pripravi za čim hitrejši in čim bolj varen odhod nekam ven, na prostor, kjer so učenci varni.
Torej, v glavnem je treba poskrbeti za to, da resnično vsi učenci pridejo ven iz stavbe. Danes smo namenoma eno učenko pustili v zgornji učilnici, zato da smo videli tudi, kako izgleda reševanje oseb iz stavbe.